je v novem vlogu. Danes gremo v dolino Valbone, ki je obkrožena z visokimi zasneženimi hribi. Da je že zdaj lepo, pa sploh še tja nismo prišli. So pa za popovdne napovedane neke plohe, tako da upajmo, da bo dopovdne še zdržal. Smo mal bolj zgodaj štartali, kot ponavadi. Tako da, ja, upajmo, da bo. Vsem le sva hotla priti s kemperjem in se tukaj parkirati za kakšen dan ali pa dva, ker je res lep razgled. Ampak je nažalost zdaj napovedano slabo vreme in deževje za naslednje dni, tako da, ker je tole osušena rečna dolina, bova raj bolj na varnem na travi tam više gor, malo nazaj. Drugače pa po tej strugi domačini, ker utrdijo to cesto, zaradi tega, ker so tudi videla, da pol z navadnimi kombi furajo turiste do konca doline, kukor se da, da pol oni naprej grejo peš, da ne rabijo tega dela hoditi, tako da se da kar lepo tudi tu sem pripeljati. Časa in bi lahko šli malo hoditi. Nekako so se tega dela Albanije najbolj veselila, ampak nažalost nam vreme res ni usojeno, ker je danes nekako oblačno in deževno in tako je napovedan za cel teden. Sicer nekaj ful ne bi mogli hoditi, zato ker je še kar veliko snega v hribih, tako da tudi ne bi mogli iti do te doline Tet, ki je tle najbolj znan pohod.
ampak se bi pa lahko malo uživali v naravi in lepih razgledih in hribih, ker je res lepo, ampak žal nam res ni usvojen. Ja, smo imeli pa vsaj srečo, da je bilo včeraj lepo in sončno, tako da smo vsaj videli to dolino v vsej svoji veličini. Danes smo se pa zdaj odločili, da gremo kar naprej. Gremo v smeri Skadarskega jezera. V bistvu na poti do tja je tudi še jezero Koman. To v bistvu ni jezero, ampak je zajezena reka, tako da tam bo spol trajekt po tej reki, po tem delu zajezenem. Ampak je kar precej drag, cenik je na kvadraten meter, ki ga zasedeš, kar za kempera 7 metrov dolg nanese približno 120 evrov. Tako da so bila že itak malo v precepu, bi sploh šla, ne, ker so sicer slišala od kar veliko ljudi, da je zelo lepo, ampak ja, cena je pa kar huda za 3 urno vožno. Ampak glede na zdaj trenutno vremensko napoved, so se odloča, da bo to kar spustila, ker je res škoda, da tok denarja, zato da bomo bolj gledali oblačne hribe in v dežju po možnosti noter sedel v kemperju, tako da bomo šli bolj okrog proti Skadarju zdaj. Se ostavila, da bomo nafilali vodo na temle izviru. Takih izvirov je v Albaniji ob cesti v bistvu ful veliko, tako da vode dobiti res ni problem. Edino, kar je malo zoprnje, da si mora pol takole s kanistri pa zlijem pomagati, da natankava v kemper. Smo pa glih ene par kilometrov nazaj srečali leglo 3 mladičkov. Bili so sicer v krbogan stanju, mi da so jim dala za jest. Se je pa ostavil tudi en Albanc že pred nama in je vzel enega. Ga je ujel po poku v avto in odpelo domov in je rekel, da je lep in da bo to zdaj njegov kuža. Drugače pa nasplošno v Albaniji kar dost potepuških kuškov. Tukaj je zdaj ena kužika, ki so jo tudi glih kar dala za jest, tako da problem isti, kakor v Turčiji pa v Grčiji. Skadar, ob Skadarskem jezeru, ampak so pol malo gledala, kaj tam zavidati in so ugotovila, da to ni nekaj zelo posebno mesto, tako da ga bo verjetno kar spustila, ker v bistvu tudi ni čisto ob jezeru, ampak ene kilometra, dva v notranjosti. Mino sem pričakovala, da ima kakšno lepo promenado ob vodi, pa nima nič tacga, tako da zdaj bomo šli verjetno pogledati v bližini en otomanski most, ki zgleda kar zanimiv, pa bomo pa najbrž šli v smeri doline Tet, kar je naša naslednja destinacija. Thank you.
Mi smo na poti do doline Tet, ne vem kako se točno izgovori. Hoteli smo malo višji prespad, ampak žal ni bilo signala, tako da smo se zdaj malo bolj v dolino vrnili, kjer sta dve črtici signala in bomo tukaj prespali, jutri bomo šli pa pol naprej. Ja, upam, da bo dovolj močen signal za delo. Je pa to za ta vlog, pa se vidimo v naslednjem. Ja.